Glavna junaka sta Ema in Jakob, ki v času korone delata šolsko nalogo v Jurčiču in se jima uspe pritihotapiti v deseto deželo, v kateri gre Jurčiču osrednje mesto. Roman je zelo dragocen, tudi zaradi svoje sporočilnosti. Treba je namreč vedeti, da je Jurčič veliko svoje energije vložil v to, da se Slovenci ohranimo kot narod. Zelo zavedal se je, da je ključ do tega v ohranitvi slovenskega jezika. Roman želi Josipa Jurčiča približati mlajšim generacijam oziroma zgraditi most med mladimi in Jurčičevo osebnostno in literarno zapuščino. Jurčič je za leposlovje to, kar je Prešeren za poezijo. Je prvi romanopisec, prvi je napisal Črtico, novelo, urednikoval prvi slovenski dnevnik Slovenski narod. Tudi za voljo njega smo se Slovenci ohranili kot narod, imamo svoj jezik in svojo državo. Tudi sicer je na Jurčičevi domačiji na Muljavi zelo pestro, saj so na voljo vse vsebine, ki so jih uveljavili skozi leta, tem pa so dodali še nekaj novih. Smo pripravili nov kratki film, ki prikazuje Jurčiča in njegovo življenje. Potem smo pripravili nove pedagoške delavnice, nove andragoške delavnice, nadgradili smo klasična vodstva, pripravljamo tudi številne spremljevalne vsebine, skratka, verjamem, da bo vsak obiskovalec lahko našel kaj zase. Tudi med epidemijo in ob upoštevanju vseh higienskih priporočil Jurčičeva domačija ostaja odprta in vabi obiskovalce. Svetovni dan knjige se najlepše praznuje s knjigo, ki že diši po tiskarski barvi. Veseli in ponosni smo na domačinko Sabino Koželj Horvat, ki je napisala delo Deseta dežela, to pa je hkrati počastitev Jurčičevega leta.